Živko Žiga, 4 Lukač Borut, 15 Lešnik Tilen, 8 Kouternino, 19 Vok Matej, 13 Petak Sebastian, 16 Roko Šarok, 20 Vaš A. Pa pogledamo še gostujočo ekipo iz Kranja. 1 Džapič Elvis, 5 Gumerac Mario, 9 Podplatnik Matej, 10 Krčič Alen, 11 Robnik Dejan, 13 Šturm Klemen, 16 Ulovič Gašper, 20... Minuto srečanje, domači izračujejo strele zadetka, številka 4 Lukač Borut.
This is the part where I say I don't I'm stronger than this is the part minuta srečanja, gostje iz Kralja vodil z 2:1. Strelja zadetka številka 23, Vladimič Jernej. Končal se je 18. krog druge slovenske nogometne lige.